In tu zdaj govorimo o vseh, o karateju, o tekvondoju, o kickboksu in pa. Zdaj mogoče, zdaj smo zaključili dva poglavja na nek način, se pravi tale karate, ki ga še vedno delaš, še vedno poučuješ, tekvondo, boks si rekel sin, ne, kje se je našel tu noter kickboks? Vem, ker recimo zdaj, če bi omenil, da si treniral oziroma da trenirate ITF tekvondo, bi rekel, ja, to je blizu kickboksu, ne, ampak VTF je pa vseeno malce drugače. Kako si se našel potem v kickboksu? Ja, v bistvu trenerji ITF-a so hitro se znajdejo v kickboksu, ampak to v teh disciplinah, ki niso v ringu. Ne? In te discipline so si dokaj podobne. Ne? Jaz pa, mi pa v bistvu se ukvarjamo samo s K1. Ne? Tako da, prišel je ta kickboks, in jaz v bistvu sem ustanovitelj kluba tajskega boksa v Krškem, tako da smo že mi takrat tekmovali in bili zelo uspešni tudi v kickboksu v Krškem. Ne? Mi smo zdaj v zadnjih 30-35 letih, kar se ukvarjam z borilnimi veščinami, smo osvojili 13 evropskih pa svetovnih medalj in to v treh različnih disciplinah. Ne? Tako da, kickboks čisto iz enostavnega razloga. Mogoče sebično, ampak zaradi mene. Zaradi tega, ker jaz sem vedno oboževal boks, ker mi je v genih. Začel sem pa s karatejem, ki je bil moj uvod nekak v borilni svet. In zdaj je karate postal nekontakten. Z boksom, kjer sem pa v bistvu samo ukna, pa ne smem mnogo uporabljati. Moje noge so bile pa vedno zelo dobre. Ne? In potem se nekaj neč, bomo pa mi združili boks pa karate, v kickboks pa bomo lahko delali vse. Ne? Tako da, to sem v bistvu zaradi sebe naredil takrat. In potem kickboks sem potem v Krškem pustil. Ne? In se v bistvu ideja kickboksa se je vrnila sam letos šele. Ne? Mi imamo letos prvič v tem klubu brežiškem generacijo kickbokserjev, ker ga prej niti nismo ponujali, ker bodimo realni, večina klubov goji eno borilno disciplino, ne? Mi gojimo štiri. In dirigent vseh teh štirih disciplin sem spet jaz, tako da je, vse imam super že pomočnike in tako naprej, ampak še vedno, ko pridemo na nivo tekmovalnih selekcij, moram pa spet vse jaz to narediti. Ne? In se zato niti nisem upolotiti še kickboksa zraven, ne, in se nekaj, se bomo dali noter karate, tekvando, bomo imeli bokse dovolj, ne, da vsakdo nekaj najde zase. In kickboks smo vrnili sem samo zaradi tega, ker so me pa začeli srednje šolci klicarti. Mi bi pa še kickboks, kaj imate kickboks, pa ajde se nekaj, pa bomo naredili pa še kickboks skupino. Ne, in to pa delate samo te ring discipline, tatami nič. Samo, ja. Zdaj pa, ko smo ravno pri tem kickboksu, ring discipline, govori se Los Angeles na olimpijadi, naj bi bil kickboks. Ne, se to je že jasno, da ne je bo. Že jasno. Ne. To je že jasno, da ne bo, karate pa kickboks sta padla ven, mislim, da so v Los Angelesu, da so noter breakdancing pa še neki futgol, ne vem, ne. Nisem siguren, ampak vem pa, da ni šlo skos. Ne? Ne vem, jaz sem pač imel v misli, da pa morda vseeno glede na to kickboks ameriška zadeva, ja, in Los Angeles, da pa morda vseeno bo. Ne? Jaz sem kar verjel, da ima mogoče kickboks tam prednost pred karatejem, zaradi tega, ker bo v Ameriki. Ne? Ampak ne, ni, se ni šlo. S tem, da tudi vprašanje, kako bi Vako uspel potem dati ven disciplino, ki bi bila olimpijska, ker recimo boks je enostaven. Ne? V boksu so samo težnostne pa starostne kategorije, ampak boks je boks. In ko se nekdo vpraša, kaj je boks, je vsem jasno. Ne? Ko pogledaš kickboks, imaš semi-kontakt, light-kontakt, kick-light,
full contact, low kick, K1. To je toliko enih disciplin, da nekomu zelo težko razložiš potem, kaj je kickboks, ker je vse to kickboks. Kaj je pa zdaj tist kickboks, ki bi recimo lahko bil na enih olimpijskih igrah, je pa vprašanje veliko. Ne? Tako da, ne vem, to bi mogel kdo iz vaka potem odgovoriti. Ne? Daj mi povej, kaj pa prihodnost? Kje vidiš sebe, kje vidiš svoj klub, imaš postavljene cilje? Ali je to v karateju, kickboksu, jaz vem, da jih zagotovo imaš, ne? Mislim, naši cilji so kristalno jasni in to že od samega štarta. Ne? Če pogledate naš logotip, vidite pod njem 5 olimpijskih krogov. Ne? In naš vadbeni prostor je olimpijski borilni center. To iz dveh razlogov. Prvi razlog je, jaz delam že 22 let v šoli in kar se dogaja z mladino, me straši. Ker njihovi možgani postajajo pasivni, njihova telesa postajajo pred razvojem že, ne bom rekel pokvarjena, ampak pomankljivo razvita. In če ne bomo nekaj začeli delati na tem, da bomo mladino spodbudili gibanje, da jim bomo dali cilje, da jim bomo dali disciplino, red, vztrajnost, jaz ne vem, v kak svet bomo prišli in to je naše prvo poslanstvo. Narediti borce, pa ne mislim v ringu, borce za življenje. Naša vizija je pa jasna. Jaz sem rekel, ko sem klub odprl in ko sem dal te olimpijske kroge v logotip, se neko mi ne bomo mirovali, dokler ne bo v Brežicah sprejem za našega olimpica. Mogoče celo za več v različnih panogah. Ne? Ampak to je naša vizija. Jaz že od nekdaj delam na ta način, da vse razčlenim na prav faktorje in potem te zgodbice sestavljam skupaj. Ne? Jaz še, ko sem jaz tekmoval, so drugi reprezentanti po tekmah šli žurati, jaz sem pa sedel v dvorani, pa si delal zapiske, kaj ljudje počnejo. In potem sem imel, takrat ni bilo računalnika, ni mogla imeti, mama je bila samo hranilka. Sem doma si naredil 4 različne zvezke in v enem so bile napadalne akcije, v enem obrambne, v enem premikanje, v enem taktika. In potem sem to združeval skupaj in sem šel na tekmo do batine, pa sem doma razmišljal, zakaj, da jih naslednjič ne bom. In na ta način sem tiste kocke, o katerih sem na začetku govoril, zlagal skupaj v en sistem, ki deluje. Ker v borilnih športih, pa ne samo v borilnih, jaz mislim, da na splošno v športu si ljudje se postavijo samo cilj, načrt. Pot pa ne. In pot je potrebno postaviti in neprestano nadzorovati in korigirati. In potem šele lahko pride do nekega rezultata in temu se reče sistematika. In jaz sem ogromno na tem naredil v času mojega študija na fakulteti za šport. Fakulteta za šport je tako, lahko narediš izpite, pa si na koncu učitelj, trener, karkoli. In je to to. Lahko odneseš pa ogromno, če iščeš znanje. In jaz, ko sem šel k doktoru Šaju na izpit iz športnega treniranja, vsi so delali neke seminarske naloge, jaz sem prinesel na izpit 2A4 fascikla in rekel, kaj pa je to, se neko moj trening. In tam je bilo do grama zračunano, koliko sem dvignil v teži, v fitnessu, kako je to vplivalo na razvoj moje eksplozivnosti in hitrosti in vzdržljivosti in tako dalje. Vse skupaj sem podkrepil z testiranji v fiziološkem biomehanskem laboratoriju in vse to zložil v eno celoto in je rekel, fant, pa to ni za izpit, to je za doktorsko nalogo, če malo urediš. Tega se sicer nisem nikde lotil, ker sem bil bolj praktičen kot teoretičen. Ne? Ampak to zdaj omenjam zaradi tega, ker na ta način je tudi klub postavljen. Olimpijski borilni center. Pri nas otrok začnejo trenirati pred 3. letu. In moja žena je bivša atletičarka, gimnastičarka in to je njena naloga, ustvarjanje motoričnih temeljev. In na to pozabimo, zelo pogosto, ne? Gremo kar na tehniko. In otroci so od 3. do 6. leta najbolj motorično dojemljivi. In zato imamo gimnastičarko pa atletičarko,
ki je pač, odkar me je spoznala, naredila morje enih licenčnih seminarjev še iz borilnih veščin, ne? Da ustvari motorične temelje, ki jih bojo otroci potrebovali za udejstvovanje v izbrani borilni panogi, ki jo imamo v klubu. In mi potem nekako že kar vidimo v vrtcu, vsako leto tudi izvedemo testiranja, imamo lastno testno baterijo, ki jo potem analiziramo in nekako probamo staršem povedati, za katero panogo bi bil otrok najbolj primeren. In potem začnemo z njimi sistematično delati na tem, da hkrati ob gojenju motorike se učijo borilne discipline. In naš cilj, jaz sem že v štartu klub razdelil na 3-4 olimpijske cikle in prvi olimpijski cikl je zdaj mimo, 2020-2024. V tem smo želeli postaviti temelje klubu, motorične temelje, tehnične temelje, da lahko delamo naprej. Zdaj smo v drugem olimpijskem ciklu, to je cikl pridobivanja množičnih tekmovalnih izkušenj. Zato tekmujemo doma v tujini, iščemo različne sparinge, pridobivamo izkušnje. Tretji olimpijski cikl bo namenjen rang lestvicam. Da začnemo počas zbirati točke na rang lestvicah, ki so pogoji za uvrstitev na olimpijske igre in po tretjem olimpijskem ciklu ali konec njega, kako bo pač šlo vse po načrtih, imamo plan pač nastopiti na olimpijskih igrah, pa ne samo nastopiti, ampak prinesti medaljo. Noben Posavc, noben Dolenc še ni nikoli nastopil v borilni disciplini na olimpijskih igrah in bomo mi. In temu smo zavezani, temu smo odločeni in način, na kakšen nudimo podporo tem našim mladim, ne? Se jaz verjam, da se njihovi starši niti ne zavedajo, ker smo jih tako navadili, da je to kar normalno. Ampak naši otroci ne plačujejo tekem, vse te tekmovalne takse, registracije plačujemo mi. Otrokom kupimo komplete ščitnikov, ki jih imamo v klubu, zato da pridejo na tekmo za zaščitno klubsko opremo, da starši nimajo teh stroškov. Mi damo eno lepo plačo vsak mesec za otroke. In te plači se pač mi odrečemo, ker tukaj sponzorje ne dobimo, ampak če želimo prvič iz otrok narediti odrasle, stabilne, psihično stabilne osebe in iz borcev šampione, potem pač takšni ljudje morajo obstajati, ki jim to ni težko narediti in ni v prvem planu vedno samo finančna korist. Ampak mora biti, ne vem, neka ljubezen do otrok, mora biti, mora znati otročke objeti in jim dati vedeti, da je v redu, če zmagajo ali izgubijo, samo da ustrajajo. Moraš jim dati neko vzgojno noto, ki danes zginja. Danes redko kjer otrok zna reči prosim, hvala. Marsikjer starš že ne zna več reči prosim, hvala, kako bo otrok znal. Nekak se te vrednote zgubljajo. In jaz vem, da svet ne morem spremeniti. Lahko spremenim pa svet okrog sebe. In ker ni to bistvo borilnih veščin. Da naredimo nek svoj svet in skušamo na njega vplivati, kar se da dobro in reči, en delček mogoče bo pa svet lepši zaradi nas. In to nam pomeni več kot vse medalje, ki jih dobimo. Ko nam rečejo starši, ne vem, doma mi je pa otrok rekel, kak ima rad svojega trenerja. Da se med nami so se zgradile in med starši in med otroci neke prijateljske vezi. Pa imamo otroke in mladostnike iz različnih socialnih okolij, ki imajo zelo težke zgodbe doma, pa tukaj najdejo teho. Vse to je bistvo vsega. Diamantov ni velik, govorim o tekmovalnem smislu šampionov. Dobrih duš, dobrih src ali pa težavnih otrok je pa ogromno. In
če to uspemo, vsaj nekaterim nuditi, pomagati, pa da se bojo nekoč v življenju na to spomnili, jaz mislim, da smo naredili več kot vse olimpijske medalje. Plan imamo pogoje. Bravo, držim pesti. Hvala. Kje vas pa lahko najdejo? Kje je ta center, zdaj omenjamo skozi Brežice, daj mogoče malo bolj konkretno termine, kdaj, da povabimo bodoče člane? No, mi se nahajamo v Artičah, to je za tiste, ki ne poznajo, nekako na sredini med Krškim, Brežicam in nekako na sredini nekih treh regij, ne? Krško, Brežice, Bizeljsko, Dobova, tako nekako na sredini, tu smo pa mi. Kdaj nas najdejo? Zdaj, jaz mislim, da če boste v radijusu, tle, ne vem, 20 km vprašali, kje je Šorni ali pa njegova familija, tako otroci kot mi, mi dva ženo, bojo vsi rekli, ja, tam v Pohanci, ne? Ker smo pač skozi tle. Ne? Naši otroci so to vsi trije, se pač ukvarjajo z borilnimi veščinami. Če imajo svoj trening, imajo, če ne se tukaj igrajo, dokler eden od naju ženo dela z otroci ali oba skupaj ali kakorkoli. Ampak nekako je to kar naš drugi dom postal. Ne? In v popodanskem času se tu treningi odvijajo od pol štirih, štirih do pol desetih vsak dan. V dopodanskem času so termini za individualne treninge, tekmovalce in tako dalje. Med vikendi, če nismo na tekmovanjih, imamo spet kaj. Ali vsaj čiščenje, če nimamo nič druga. Ne? Tako da, dobrodošli, ko se peljete mimo Pohance, ko vidite avto, vse je poliman, se ostavite in z veseljem povabimo vse, da se nam pridružijo. Saša, hvala. Hvala tebi.